Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa. Še vedno edini oddaji o plesu na slovenskih televizijah. Danes bomo plesali v ritmu ženskih energij. V goste prihaja Rosana Hribar, pedagoginja, plesalka, koreografinja in vodja katedre za sodobni ples na Akademiji za ples. Duet Sara Brizani in Tamala Big Girl oziroma Katarina Šijob pa bosta povedali vse o dogodku Big Girls Do It Better. Najprej pa poglejmo, kako gostje o plesu razmišljajo. Ples je zame nekaj, kaj je hkrati božje in prekleto. Zame je ples sprostitev, veselje pa ogromen del življenja. Gibanje je zame podaljšek glasbe. In že kliče me lep plesni Živjo Rosani Hribar. Rosana, pozdravljam. Ja, lep pozdrav, Živjo. Napovedala sem te, koreografinja, plesalka, pedagoginja, šefica katedre za sodobni ples. Se mi zdi, da se v 24 urah tvojega plesnega dneva vse to nekako izmenjuje, dopolnjuje. Imam prav? Vse, ampak mi smo tako sezonci, ne. Včasih v 3 mesecih doživimo 3 leta življenja, ne. Potem počasi tudi pride kakšna pauza. Če greva recimo zdaj od ozadja oziroma od najbolj aktualnega tvoje okupacije, si vodja katedre za sodobni ples na Akademiji za ples. Kaj ti ta funkcija pomeni? Jaz sem nekako en takšen organizator, da v stvari tečejo, ne, gladko in da nekako prevajam težave ali pa tudi lepe stvari naprej višjim inštancam. Zdaj glih končujemo prvi semester, dekleta se divje pripravljajo na izpite. Moram reči, da so izredno pridne. Prav ponosna sem na njih, kako so to resno vzele. Garajo, cele dneve vadijo. Res, bravo. Kako bi ocenila recimo to generacijo, zdaj le trenutno, ki je vpisana, da rečeva po tanovem, kaj te Akademije za ples je bila že pred leti, obesva tudi diplomantki Akademije za ples, ti si seveda naredila tudi nadgradnjo, magistrirala na AGRFT. Meni je bila popolnoma neznana, ne? Jaz nisem nobenega, skoraj nobenega poznala. Tudi bistvo zanimiva sestava, ne? Od akrobatike, hip-hopa, showdansa, baleta, ne? Se je najdla na kupu v eni mali skupini. V kakšnem kakovostnem smislu pa je? Težko je zdaj govoriti v kakovosti, ravno zaradi tega različnega predznanja, ko so ga dekleta prinesle. Tako da vsaka so na svojem področju že nekaj dosegla, lahko rečemo. Ne? Zdaj moramo pa to oblikovati v nek enoten jezik, ne? Sodobnega plesa. Kaj pa Akademija za ples predstavlja za slovenski ples? Pa jaz mislim, da je to vseeno izredno dobrodošlo. No? Ker plesalec, danes vemo, ti rabiš izobrazbo. Ne sem tist, kar si ti pridobil na klasih, na seminarjih, ki si jih uspel ujeti tukaj ali pa doma ali pa v tujini. Ti dejansko rabiš izobrazbo na papirju, da boš lahko recimo dograjeval svoje znanje v prihodnosti. In ta Akademija za ples ima to prvo bolonsko stopnjo, ki omogoča nadaljevanje študija, tudi na vseh evropskih akademijah. Ne? V času, ko smo midve študirale, vendarle nekako bom rekla, trendi oziroma energije niso bile naklonjene Akademiji za ples. Zdaj le se mi zdi, ko si ti to prevzela, pa s tvojo pozitivno energijo, se je to šlo v malo pozitivno smer. Vse drži neka slaba propaganda te naše bivše Akademije za ples. Zakaj? Pa tukaj je veliko ljudi je bilo ranjenih, ki je že prej želelo prispevati. Želelo prispevati in izboljšati kvaliteto programa, ne? In se nekako z vodstvom že prej niso dobro razumeli, se razšli. In seveda se je ustvarila neka slaba fama okrog, ne? Jaz upam, da bo naša akademija bil nek svež začetek nečesa novega, lepega, ne? Tudi to, da mogoče gospod Svibor Sečak prihaja iz Zagreba, se pravi dekan akademije, najbrž z neko svojo avtoriteto, z neko svojo karizmo, prinaša nekaj novega. In on je tudi strokovnjak na tem področju. Bil je sam aktivni plesalec, prvak baleta, zdaj pa je v bistvu zelo usposobljen človek, tudi kar se tiče izobraževalnega sistema. Na koncu bo nekakšna produkcija oziroma se vas podal videti vse skupaj na odru. In na to zelo stavimo. Na to zelo stavimo, ker to je pravzaprav edina stvar, kjer ti lahko pokažeš, kaj znaš, kaj si se naučil, kakšen je potencial te akademije. Nisi pa edina, seveda, pedagoginja na tej smeri. Ne, to smo zastavili v bistvu zelo široko, zato da bodo študentke lahko dobile čim več znanja. Ker mislim, da ni v redu, da se primeš ene tehnike, ene osebe, enega mišljenjskega koncepta. Mislim, da je nujno,
da dobivajo različne informacije. To so poleg tebe še Jana. Jana Mengarjeva, Gregor Luštek, Tanja Skok, Vita Osojnik, Milan Tomašik, Tama Stuza, Igor Sviderski. Se pravi, krem de la krem slovenskega sodobnega plesa. Upam, da še ostali, ki letos niso uspeli videti na vrsto. Lansko leto je bilo zelo produktivno, kaj ne da? Bilo. Kako se lotevaš svojih predstav? Vsaki drugače. Odvisno od koncepta, od teme, kaj si izberem. Pa od ljudi, ki jih imamo v predstavi, ne? In od količine ljudi, ki jih imamo v predstavi. Mislim, seveda, da če delaš za recimo baletni ensambel, da boš imel proces dela ponoma drugačen, kot če delam v eni manjši komorni zasedbi, recimo v Plesnem teatru Ljubljana. Ne? Vsakeč je verjetno izziv, delati pa za baletni ensambel pa še toliko večji. Ja, ampak to obožujem. Naravno se obožujem baletnike. So to poseben izziv za te? Ja, ker sem estet. Mislim, forma, moram reči, da mi je zelo pisana na kožo. Obožujem ta perfektno izdelana telesa, tehnično, brezhibna. Enostavno mi je kot poezija. Si pa tudi dobrodošla koreografinja gledaliških predstav, opernih predstav. Tam je pa spet nekaj popolnoma drugačnega. To je spet odvisno od režiserja, koliko ti da prostora, koliko ti da avtonomije, kaj pravzaprav hoče, ali res posegaš z neko konkretno koreografsko partituro, ali bolj v smislu iskanja nekega izraza tega igralca, ki ni nujno tako plesen. Z Gregorjem Luštkom sta bila dolgo časa nekakšen sinonim, po mojem, za nares dober duet. Se mi zdi, da koliko zadnjih 10, 15, 16 let, ne, sta kar... 20 let je v bistvu sva delala te duete. Verjetno sta se v teh 20 letih neskončno ljubila in neskončno sovražila. Ja, seveda. Zelo sva se imela rada, ja, in tudi včasih zelo ne. Zato sva šla tudi narazen, no, ampak zdaj se imava spet rada kot prijatelja in sodelavca. Ker je tako, da zdaj sva iztržila tist najlepši od najnega odnosa, se mi zdi. Dobila sta precejšnje nagrade, tudi pravzaprav pobrala vse osrednje slovenske, od Župančičeve do Prešernove. Kaj ti pomenijo nagrade? Jaz mislim, nagrada mora biti. Mora biti, ker nekdo te mora ovrednotiti. Ti samega sebe težko ovrednotiš. Res. In nagrada je tisto, da ti nekdo reče, si vreden, si zaslužen, delaš dobro, verjamemo vate. Kaj pa Gibanica, platforma slovenskega? Gibanico pa žal moram reči, da najemljam resno. Ker? Ker je enostavno... Ker je odgiba samo Gibanica. Eden najmanj resnih plesnih festivalov. Pri nas. Ne vem, to je... Potem pa nimam nič lepega zapovedati. Če bi bil to pač nek festival po izboru neke žirije, v redu, povsem legitimno. Če pa ti to razglašaš kot platformo slovenskega plesa in rečeš, to je jagodni izbor, s tem se pa ne bom strinjala. In ne more nek tuj selektor prideti v slovensko sceno, ki si jo gleda predstave po DVD-jih. Mislim, potem za vsaj toliko potrudite, pa zberte komisijo, ki bo hodila predstave gledati v živo. Pa če je to platforma, ne moreš zbrati 10 predstav, mislim, potem moreš to organizirati. Veš, kakšna je produkcija od 2 letih? Vem. Strašna. Strašna. Mi ne moremo pokriti vseh dogodkov, ki se dogajajo. In potem bi bilo nekako logično, da so vse plesne predstave na... Vsaj polovico, no, saj ne vem, ja, no, mislim, nič lepega ne moram reči te gibanice. Zakaj smo tako trdi oziroma opažen, da se tudi pri vas v sodobnem plesu nekako so se naredilo par taborov? Že od nekdaj so ti tabori. Nastavno se ne znamo skupaj roke vzeti, pa si narediti en dober sindikat, da bi si tudi pogoje dela in življenja zboljšal, ne? Ne znamo. Kakšno je življenje, Rosana, tebe kot plesavke? Boš rekla, da je zdaj mogoče nekoliko lažje kot prej, ali je še vseeno borba? Ne, borba je. Denar je še dalje manj, prostorov je še dalje manj. Ne veš, od včeraj na danes ne veš, kakšna bo tvoja prihodnost. A vseeno, sva nekje na začetku leta, kakšna bo prihodnost Rosane v letu 2017? Kaj pripravljaš kot Rosana Hribar, koreografinja? Kaj lahko pričakujemo? Tako, Niko Gošič me je povabil v projekt kot koreografinjo, delal bo to Belijo. Zelo zanimiv koncept.
zelo zanimivo, to so te ženske, ki prevzamejo vlogo moškega, ne, kadar izgubijo moške potomce, se te zgodbe so predvsem držijo del Balkana. Ne. Izredno zanimiva zgodba, tega se zelo veselim. Kaj pa kot, bom rekla, avtorsko delo, kot plesna predstava tvoja, se sodeluješ s PTL-em, je nekako tvoj glavni producent, kaj ne? Ja, to je meni najdražji prostor. Uh-huh. Tam sem skoraj kot doma, to je moj drugi dom. Rezana, kaj počneš, kadar imaš 5 minut prostega časa v svojem življenju? Najraž grem na pivo s prijatelji, pa kakšno rečem. Uh-huh. Pa še takrat se verjetno v gledališču pogovarjamo, tako da. In kaj skrivaš v levi roki? To je tale predmet, ki se mi prosila, da ga prinesem. Ne? Ja. Zadnje, ko smo se videli, se spomniš, sta z Gregorjem prinesla. Prinesla pično fižola. Pično fižola. Od fižola verjetno več ne živiš samo. Okay, ne, da. Ne, še vedno ga jem, stročnice vseh vrst. Okay. To je res. Za imunski sistem odlično. Ja, in za moč. Uh-huh. No in takrat, ko sem prinesla tisto pično fižolo, sem potem Polono Jug srečala in je rekla, veš to, Sana, jaz tu tole piksno fižola kupujem. In kaj se skriva v tej šatuljici? Tako, tole mi dala pa Živa Brecelj. Uh-huh. Producentka v Plesnem teatru Ljubljana. Direktorca Plesnega teatra Ljubljana za eno premiero. In v tejle vrečkici, ne, se skrivajo takšni mali človečki, uh-huh. Težko bom zdaj vse ven zvlekla. Ampak, kole ne vem, če se bo videl, jih je kar nekaj noter. To so Guatemalan worry people. Ne? Tam je navada, da če imaš skrbi, se potem pogovoriš to svojo lutkico, ji poveš svoje skrbi, potem zapakiraš to lutkico v tole vrečico, daš pod polštrček in oni odženejo se skrbi. In jaz imam tole vrečko, nijem pod polštrom, ker spim brez polštra, ampak jo imam pod jogijem, tam, kjer je glava. In čutiš, da deluje? Včasih, no. Včasih pa tudi jaz kakšne skrbi. Ampak, sej, zakaj pa ne bi človek verjel, ne? Uvere pridejo zato, da jih potem lažje mi preskočimo. Tako, ja. Okay. Rosana, hvala, ker si bila gostja oddaje Parada plesa. Želim srečno v letošnjem letu in predvsem z Akademijo za ples samo proti vrhu. Hvala. To je bila Rosana Hribar, po oglasih pa prihaja duet B-Girl Tamala in Sara Brizani oziroma DJ Samsara. Katarina Šojip in Sara Brizani pa veste vse o plesnem dogodku Bi Girls Do It Better. Živjo. Živjo. Tamala Bi Girl in DJ Samsara. Res je. Kaj bomo delali ženske na pravzaprav skoraj da 8. marec? Bi Girls Do It Better je posvečen vsem ženskam v hip-hopu nekako. Ne? In v bistvu je še najbolj posvečen mogoče breakdancerkam. Zaradi tega, ker se osredotočamo na to tekmovanje, ampak še vedno želimo spodbuditi rast števila žensk v kulturi hip-hopa. Ne? Tako da vsako leto povabimo tudi DJ-ke iz različnih koncev Evrope, letos lahko tudi rečemo iz Slovenije, ker se razvija DJ scena ženska, tako da predvsem se gre za to. No? Sara, DJ Samsara, si dala ti takšen nickname? Ja, ker? Pravzaprav sva v dvojico s kolegico Evo, DJ Sara i Eva in pa so skupaj Sara i Eva in ko sem sama, sem sam Sara. A brez DJ-anja ni hip-hopa in obratno? Dejansko je neka povezava, ne? DJ da neko glasbo, na katero pa lahko plesalec odpleše ali pa ne vem, MC pove rimano liriko, a ne? Dve najpomembnejši stvari na tekmovanju sta zagotovo muzika pa sodniki. A ne, zdaj, če ni tekmovanja, ostane samo muzika, a ne, tako da definitivno. Je pomembno, da recimo poznate DJ-a, ti veš, kaj bo Sara vrtela oziroma kakšen ritem, ali se mogoče tudi prej kaj dogovorite za različne stile? Mogoče kako samo gre? V smislu žanra, a ne? Drugač pa v glavnem mi dajemo proste roke, a ne, DJ-jam, oziroma že sami vemo, a ne, kakšno glasbo vrtijo, tako da edin, kar se treba dogovoriti mogoče, je kdaj v smislu urnika, potem battlov, a ne, tisti DJ-ji, ki rolajo battle, morajo vedeti, da če nekdo dela izhod, se pravi, kdaj prekint komad, da to ni sredi izhoda, a ne, se pravi, take tehnične stvari, kar DJ ponavad že sam ve, a ne. Uh-huh. Koliko pa je žensk hip-hoper oziroma breakdancerk v Sloveniji? V Sloveniji? Uh-huh. Ste se preštele. Ja, zdaj bom težko rekla. Mislim, upam, da ne bom zdaj koga spustila, ne, da nam zdaj koga užala, ampak zdaj vem, da kakor
smo aktivne, ki bi tekmovale, ki bi trenirale, nas komi na prste, na roke preštejem. Je pa ogromen zdaj podmladka, ogromen punc, recimo glih pred kratkim sem bila v Slovengradcu, kjer sploh nisem vedela, da obstaja breakdance. Sva imela z Vidom delavnico, kamor je prišlo 10 otrok, od tega so bile 4 punce. Pa bi skoraj lahko rekla že 50-50. Tudi po drugih plesnih šolah je vedno več mlajših puncev. Če bi primerjala recimo s tujino, je nekako procentualno, da smo tu nekje ali je v tujini bolj popularen ženski breakdance? Bolje popularno, definitivno jih je več. Kakor na celom tem balkanskem področju, bom rekla, ker ni samo Slovenija, tudi ne vem, Hrvaška ima podoben problem, bom rekla in tako. Medtem pa, če gremo recimo v Španijo, pa lahko rečem, da je pol-pol. Tist pa nekako, kar ni razlika, tudi v kvaliteti in tako naprej. Čemu pa pripisuješ to, da recimo, da rečem to, zadržano zanimanje za breakdance pri nas? Ne vem, mogoče ni še toliko razširjen breakdance sam po sebi ples, da bi ljudje poznali, da bi vedeli, kam prideti, kam se obrniti, da ni mogoče samo plesna šola. Mi imamo zdaj tudi mladinski center, kjer imamo tečaje in tako. Tako da mogoče že to ni toliko popularno, mogoče, kot je bilo včasih, se ne pojavlja toliko v medijih. Naprimer, tako da mogoče je to problem plus. Mi ta dogodek nekako organiziramo tudi zato, da spodbudimo ženske k temu, da bi same več pristopale. Sploh ni tako, da bi rekli, ja, prevladuje moška populacija, oni nas pustijo punc zraven. Ni res, včasih tudi ženske težko pristopimo. Ja, sem jaz opazila, da je včasih mogoče malo več zadržanosti ženske strani za te moške poklice, ker isto je pri DJ-anju nekako. Dejansko se zdaj vedno več pojavljajo tudi ženske kategorije, ker včasih je bilo pač samo pomešano, da recimo potem se pravi ta odprta kategorija, ki je za vse, ima neko vrtoglavo nagrado denarno, medtem, ko recimo zmagovalka ženske kategorije ne dobi nič ali pa recimo dobi eno majico. Super. Dogodek bo namenjen vsem, tudi recimo nam, ki ne brejkamo, lahko pridemo pogledat, pridemo navijati in se malo podučiti. Ja, radi naredimo celo tako, da imamo prvi dan tako kot nek spoznavni večer, tako mini žurkico, da se tudi ob glasbi sprostimo, pa spoznamo, potem na dan tekmovanja je dopoldne, ponavadi so delavnice, smo tudi odprto za vse. Ni nič določen tako, da moraš imeti že kakšno podlago odprej, se vedno prilagodi učitelj. Potem imamo samo tekmovanje, se mi zdi, da relativno hiter mine, tako da pač ni tisto, bom rekla, dolg čas, mogoče tudi kakšenmu lajku, če pride. Do zdaj so bili vsi zadovoljni, bom rekla, tudi starši, ki pripeljajo svoje otroke, tudi kakšni, ki prvič pridejo samo pogledati, tako da nekako se imajo fajn, pa na koncu pa itak žurka. Četrtič boste že organizirali ta dogodek 11. marca. Ja. Bom rekla, zavestno, nekje okoli dan žena? Ja, prvič, ko smo organizirali ta dogodek, je k meni pristopil Andrej Šulc v imenu Urban Roofa in je on pravzaprav imel to idejo prvi, oni so imeli to idejo, kaj pa, če bi naredili dogodek za ženske. Jaz sem bila skeptična, iskreno povedano, sem mislila, kako, koliko nas pa bo, nisem čisto še razmišljala. Ampak ja, potem smo glede na to, da smo se dogovarjali v jesen, smo rekli, kaj pa, če bi naredili tam nekje marca, sprav po novem letu, pomlad nekako, tako smo rekli, ja super, 8. marec pa še na soboto pride, to je bilo 2014, tukaj idealno. DJ-ji moški so tudi bolj uspešni kot DJ-ke? Ja, pa že, vsekakor jih je več še zaenkrat, tako da tudi po tujini, ne, sem spoznala eno DJ Kolani v Gracu, ona je načeloma Američanka, pa je še vedno ena izmed redkih tudi v Ameriki, ki rola take vrste musko, ki rola break, soul, funk, pa take stvari. Ampak zakaj? Tam vendarle, da rečem, ste malo v ozadju, pred vami je ta oprema in glasba, ki prihaja od tam, je pomembna. Ja, ja. Zakaj takšna razlika? Ne vem, ne bi vedela. Mislim, da ste dejansko tudi redke, ki vrtite gramofonske plošče, se pravi, da ni iz računalnika. To je vse kakor posebnost, da ja pač zdaj bo vrtiva iz vinilov, ker nimava še spoh toliko denarja, da bi si opremo lahko prvoščili in pa zbirava za plošče in to je super, to je res lep del tega. Pa tudi pol, ko prideva, ja, mogoče je to, da
da tudi nimava, ne vem, ne moreš imeti pol glasbene želje, a ne? Ker imava midve ta izbor. No, se ljudje, ki naj obukirajo, razumejo to, ne? Samo obiskovalci po večini časa ne razumejo. Kaj loči dobrega DJ-ja od slabega DJ-ja? Ja, meni so kolegi, mentori, DJ-ji, vsi, ki so me učili, rekli, da konc koncev, ja, je važen, da imaš smisel, pa da imaš smisel za ritem, posluh, kakorkol, da znaš nekako skupaj postaviti komada, ne? Ampak jim je najbolj važna glasba, ne? Če se dobro, če se nekako kvalitetna glasba predvaja, pol je sam še plus, če znaš dobro umešati, ali pa če znaš skrečati, ali pa pač ja, če toliko boljš narediš. Koliko pa to potem odvisno od tiste tehnike, ki jo imate pred sabo? To najbrže niso majhni denari. Ja, mislim, na začetku se moraš začeti učiti tretirati ploščo, a ne, kako spoh. Se pravi, manualno pravzaprav, a ne? Ja, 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 je neke vrste ročno delo. Sara, si želiš biti tako uspešna, kot je DJ Umek? Mislim, ne na tak način, ampak zdaj bo sigurno stremivo proti neki, mislim, spod ne slavi, ampak tako prepoznavnosti pa sodelovanju z drugimi, a ne mreženju pač v bistvu po celem svetu, ja. Kar nekateri DJ-ji so multimiljonarje, zelo, da se mislim, zelo dobro služi. To bi bilo super, ja. Ampak zaenkrat ne služba od tega, pa tudi še vedno sva prizemljene v tem smislu, da razumemo, da ne moramo živeti od tega. Vsaj zaenkrat, če ne. Pa stremiva pa proti temu, ja. In ko boste multimiljarderki, boste kulturno društvo Gor subvencionirali brez problema, a ne, Katarina? Pa bomo imeli podružence že po celem svetu. Ja. Dele ste se preselili, no, že nekaj časa v podhod Ljubljanske železniške postaje, ste si našli en tak dober dom, a ne, glede na tovarno Rok, ki je bila nekako prepišna z vseh strani. Kaj počnete tam, Katarina, poleg plesa? Zdaj Mladinski center Ulca smo odprli pravzaprav z zavodom Bob. Razne aktivnosti imamo. Ten zavod Bob ima tisoč in en projekt za mlade, za, ne vem, vključevanje v družbo, iskanje službe ali kakorkoli. Popoldne pa v glavnem potem potekajo naši plesni tečaji, zdaj smo celo potanovo, imamo celo hip-hop tečaje, ne, oziroma nekako open session, no, sploh ne bom rekel tečaje. Dobrodošli so pa vsi. Ne. Sara, predmet poželenja ne more biti drugače kot neki del tvoje opreme. Sem prav razmišljala, kaj je to, ko mi je včer Katarina rekla in pa sem rekla, pa kaj pa imam jaz res skozi sabo, a ne? Uh-huh. In pa sem dojela, da ja, sošalke. In to so taka, bom rekla, uporabni predmeti, ne? Pridejo ja, in grejo. Ene od slušalka, ne? Ja, ja. Ja. Imam res troje v torbi. In to so non-stop, so s ja. Tabo, ko se poslušaš, premikaš v ritmu glasbe, ne? Ja, ja lej, ne vem, kaj ne rečem, Katarina. Ma eno zgodbo, a ne, verjetno, ja, tale kravica. Tukaj prav je Emilija, ne, ja? Sicer pa iz Belgije, ja. Sicer pa vsi, ki me poznajo, a ne, vejo, da imam že od nekdaj rada krave, doma imam od slik do figurc do raznih igrač, bom rekla, a ne, zdaj dobro, ni spet to zelo obsesivno, ampak sem zelo vesela, če dobim udar kakšno kravico. Ne, imam tudi na obesku zaključek, tako da lahko rečem, da skozi sabo nosim. Ne. In to je ta ena, se mi zdi najbolj simpatična, ki sem jo danes lahko v žep dala pa prinesla sabo. Mislim, da Big Girl Tamala nikoli ne bo zrasla. Ne, ne, si ne želim. Prav tako. Dekleti, hvala, ker ste bili gosti Parade plesa. Uspešen dogodek vam želim in se vidimo ponovno. Hvala. To je bila Parada plesa. Najprej bila gostja Rosana Hribar, nato Katarina in Sara. Plesali smo sodobni ples, nekaj baleta in nekaj breakdansa. To je bila Parada plesa. Še vedno edina oddaja v plesu na slovenskih televizijah. Plešite ponovno z nami čez 14 dni. Tudi zato, ker je dan s plesom odličen dan. Lep plesni živijo do prihodnič.